šibamo na Gorensko, kjer gore so... V bistvu to je tak, kar bi imel vsak. Odkaj poznam te jednotku. Se spomnite tega prostorčka za mano? Prejšnji teden smo se oglasili v Izoli, pri gospe Oblak, devički našega kombija in jo presenetili s posebnim darilom. Tokrat pa se odpravljamo na največje slovensko srečanje zračno hlajenih Volkswagenov. Kam nas vodi siva pot? Živo Bully Banda, spet na poti. Zadnja, četrta, počitniška epizoda. Šibamo na Gorensko, kjer gore so in mečken dež pada, ter... Vse to je že v bistvu tradicija. Če gre Bully Banda na srečanje Volkswagenovih oldtimerjev, tako kot v Nemčiji je bil dež, tako očitno bo dež tudi v Lescah. Let's talk. Question is quite simple. Why T1 went? Okay, ja poznam te jednotku. Okay. To je stara, ne bi to nazval, láska. Okay. A měli jsme rodinu, malé děti a chceli jsme někde chodit. Tak došlo takéto auto, že toto je asi najlepší na výlet. Okay. A mám od roku 2002. A už tady jezdím. Spomnite tega prostorčka za mano. Pojmo za eno leto nazaj. Lani je bil še v stari podobi, letos bo kmalu novi. Štir tedne počitanj smo si privoščali v meste, seveda spremljali počitniške epizode. Zdaj gremo pa nazaj k odeju, v delavnico. Počitanj se konc, naslednja epizoda spet akcija na polno. Pojmo. Pred nami je že 20. del vrnitve odpisanega. Oglejte si stare epizode in se naročite na nove. Kliknite subscribe.